Berejo učenci 3. J razreda podružnične šole Ihan. Delovni dan Matejine babice Nadeja Kopitar. Matejina babica je po poklicu kuharica. Vsako jutro vstane ob 5. uri, pripravi zajtrk in s dedkom pozajtrkujeta. Po zajtrku dedek odpelje babico v službo, sam pa nadaljuje pot do svoje tovarne. Babica dela v restavraciji deteljica. Ko pride v službo, se preobleče v bela kuharska oblačila. Dela z 2 pomočnikoma. Najprej pripravijo kosilo in malico. Babica najraje peče sladice. Gostje najbolj hvalijo njeno čokoladno torto. Babica dela do 14. ure, včasih pa mora vstati do večera. Ko pride domov, skuha kosilo za celo družino. Ko končajo s kosilom, mama pomije posodo, babica pa prebere časopis. Babica z Matejo odide na sprehod v gozd. Tam ji pove, kaj o rastlinah in živalih. Pripoveduje tudi zgodbe iz svojega otroštva. Babica nikoli ne zamudi televizijskih poročil in Matejnega odhoda v posteljo. Za lahko noči pove ali prebere pravljico.